Na Slovenski Karitas pomagamo na področju mednarodne humanitarne pomoči, pa kasneje tudi razvojne, že v 90-ih let prejšnjega stoletja. Smo pa aktivni v zadnjih letih tudi pri uresničevanju ciljev trajnostnega razvoja in agende 2030. Vsi cilji trajnostnega razvoja so zelo pomembni in tudi med sabo zelo povezani. Zelo pomembno seveda je odpravljati vse skrajne oblike revščine, lakoto, to je tista prva stvar. Če je človek lačen, se ne more razvijati, potem tudi dostop do pitne vode, do sanitarij zelo pomemben, pa tudi seveda do zdravstvene oskrbe, pa do izobrazbe. Izobrazba je tista, ki bo revnim mladim dala možnost za boljšo prihodnost, pa dostojno delo. Se mi zdi sploh za afriški kontinent, kjer je res veliko mlade populacije, kjer ljudje se preživljajo večinoma samo s poljedelstvom, je možnosti za delo malo in zaslužek, da je posebno tam pomembno, da se jim da možnosti, da lahko dobijo delo, da jim pomagamo v bistvu s sredstvi, s prenosom znanj, pa tudi okolju prijaznih tehnologij. Tako se bojo ljudje lahko tudi razvijali v svojem domačem okolju, tam, kjer so in jim ne bo treba bežati. Še en pomemben cilj, ki bi ga rada izpostavila in tudi na Slovenski Karitas velik pomen damo njemu, je pa v bistvu vzpostavljanje pa krepitev miru. Se pravi, iz miru izhaja vsega. Iz miru izhaja pač, da ima človek te osnovne pogoje za življenje, pa tudi razvoj. Tako imajo ljudje upanje za razvoj. Seveda, za dosego vseh ciljev so pa potrebna enakovredna partnerstva. Da smo mi enakovredni partneri z ljudem v teh državah in da v bistvu na podlagi njihovih potreb jim poskušamo pomagati. Na področju globalnega učenja, ker na Slovenski Karitas delujemo v Sloveniji, sodelujemo z veliko osnovnimi, srednjimi šolami in tudi vrtci in tudi usposabljamo učitelje, vzgojitelje, da lahko izvajajo te delavnice globalnega učenja. Izkazalo se je to, da so mladi zelo dovzetni za te teme, da so zelo sočutni, zelo čutijo ali svojimi vrstniki na drugem koncu sveta, ki imajo manj možnosti za dostojno življenje in tudi izrazijo recimo v sklopu kakšnih natečajov, likovnih, literarnih. Tako vidimo, da se jih res dotakne in na ta način začnejo spreminjati svet. Učitelji so pa tudi zelo zadovoljni, ko prejmejo kakšna recimo gradiva globalnega učenja, da lahko vpletejo to svoj pouk in pač te vsebine posredujejo mladim. Na področju mednarodnega razvojnega sodelovanja v podsaharski Afriki, predvsem v sodelovanju z našimi misionarji in lokalnimi Karitas. Ob tem tudi o podpori Ministrstva za zunanje zadeve in tudi naše akcije za srce Afrike, gradimo šole, zdravstvene centre, vodnjake, porodnišnice, pač ker primanjkuje te osnovne zdravstvene in druge infrastrukture. Ja, najbolj smo pa ponosni sigurno na naš program z delom do dostojnega življenja, ki poteka že 12. leto. V ta program vključujemo že preko 320 revnih družin, ki so s pomočjo slovenskih družin mesečnih darovalcev dobili priložnost za delo in za zaslužek in s tem za preživetje svojih družin. Se pravi, tiste šole, ko smo gradili, pa drugo infrastrukturo, sedaj oni tam opravljajo dela, kot čistijo, urejajo okolico in podobno in za svoje delo prejmejo plačilo na podeželju Afrike 1 evro na dan. In to je za njih dovolj, da družina dostojno preživi, da imajo za hrano, za šolanje otrok, zdravstveno oskrbo, pa še kaj drugega za družino. Hvala Slovenija!